Tako, dragi prijatelji kmetijstva, za ljubitelje dobroslovenskih kmetij gremo na kmetijo in seveda na podeželje v mesto v Ljubljani. Želje v mestu, tokrat na Pogačarjevem trgu v Ljubljani, v znamenju gremo na kmetijo. Najprej se seveda ustavimo tukaj le v Ljubljani. Ja, vsekakor, Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije že tradicionalno pripravlja prireditev podeželje v mestu, letos že tretjič tukaj v Ljubljani in današnja prireditev je posvečena turističnim kmetijam. Zato je tudi, še tem rečem, podnaslov prireditve podeželje v mestu gremo na kmetijo. Kar pač to hočemo opozoriti, da kmetije imajo ne samo to, kar pridelajo ali pa izdelajo, ampak da imajo tudi določene dopolnilne dejavnosti. In ena od teh je turistična kmetija. Koliko kmetij se je udeležilo današnjega srečanja tu na Pogačarjevem trgu v Ljubljani? Vse skupaj je 45 kmetij, od tega je 6 kmetij takih, ki so specializirani tudi za turizem oziroma ponujajo v okviru svoje ponudbe tudi turizem, torej turistične kmetije. So pa tukaj prisotni kot vedno iz vse Slovenije, torej Primorska, Dolenjska, Štajerska, Gorenjska, da ne naštevam, da ne bom koga izpustil. Skratka, celotna ponudba, lahko rečem temu, dobrote slovenskih kmetij so zbrane danes v Ljubljani. Se pravi, dobrote, ki jih ponujejo na turističnih kmetijah, lahko zdaj le spoznamo in okusimo tudi tukaj na podeželju mesta. Seveda, to je tisto, ki privablja, torej tiste dobrote, ki jih oni imajo. Poleg tega pa ponujejo tudi svoje, kot temu reče, turistične zmogljivosti, torej možnost nastanitve, dodatnih, mogoče že tako izmanj wellness, že nekatere kmetije ponujejo to wellness, dodatno jahanje, vse tisto, kar spada zraven, k preživljenju prostega časa na kmetiji. Tudi glasba današnjih fantov je zelo živahna. Ja, seveda, to so nam, kot se reče, priskrbele turistične kmetije, da pokažejo, da je na kmetiji lahko tudi veselo. Ja. Seveda je živahna tudi kulturna plat dogajanja na podeželju v mestu. Žurerji zdaj zelo živahno igrajo, žurersko, tako rekoč. Prav tako pa se je predstavila tudi folklorna skupina. Vsekakor. Želeli smo prikazati in privabiti Ljubljančane oziroma obiskovalce Pogačarjevega trga, da maja na podeželju se marsikaj dogaja in da je lahko veselo. In zato so pravim žurerje, pravim žurajo sedaj, tako da se sliši. Folklorna skupina je pokazala del svojega bogatega znanja in tako da so ljudje z veseljem in prisluhnili in pogledali, kaj znajo in kaj zmorejo. Gremo naprej na predstavitve kmetij. Hvala.